Pozdravljeni! Prav vse minule dogodke je gotovo zasenčil zlati bron ormoških rokometašev. Po razočaranju v soboto so Ormožani v nedeljo dali vse od sebe in odlično odigrali celotno srečanje ter zasluženo premagali Koper z 32-28 in osvojili bron. To je za Ormožane že tretji bron v zadnjih letih. Bron so osvojili namreč že leta 2010 in leta 2012. A v naših srcih se pesem rodi, za čast in slavo, dajmo danes spet zmagati. Borba in moč v naši duši leži, le športno jo je treba aktivirati. In skupnimi močmi, dajmo danes spet zmagati. A v naših srcih se pesem rodi, za čast in slavo, dajmo danes spet zmagati. Borba in moč v naši duši leži, le športno jo je treba aktivirati. In skupnimi močmi, dajmo danes spet zmagati. Minuli vikend je v osrčju Prlekije Ljutomeru bil odigran zaključni turnir pokala Slovenije za sezono 2017-2018. Med štiri najboljše ekipe so se uspeli uvrstiti Celje Pivarna Laško kot branilec naslova in šestkratni zaporedni zmagovalec pokala Lovorike, Koper s selektorjem Veselinom Vujovićem, Novomeška Krka in gostitelji turnirja Ormoški rokometaši, ki so v četrtfinalu pripravili veliko presenečenje in iz pokalnega tekmovanja izločili Gorenje iz Velenja. Žreb, ki je bil izpeljan v Biotermah Mala nedelja, je za prvi polfinalni par namenil tekmo med Jeruzalemom in Krko. Ormožani so slabo pričeli tekmo in zapravili kar nekaj obetavnih priložnosti, med drugim je Aleksander Tomić zaustavil sedemmetrovko domačemu kapetanu Bojanu Čudiću. Šele v pete minuti so domači navijači, ki so napolnili dvorano v Ljutomeru, videli prvi zadetek v mreži Krke. Gostje so vse do 25. minute držali prednost 1-3 zadetkov. Najboljšo igro so vinarji prikazali v obdobju od 25. do 29. minute, ko so z delnim izidom 4-0 spremenili potek tekme in povedli za dva zadetka, 17-15. Na krilih izjemnega občinstva in ormoških navijačev je zatlelo upanje, da je nasprotnik le položen na kolena. Toda s tem se ni strinjala ekipa Krke, ki je do odmora izid izenačila na 17. Tudi v nadaljevanju gostiteljem igra nikakor ni stekla. V obrambi je bilo preveč luken. Ob tem vratarja Tomislav Balent in Matić Šulek, ki je staknil še dodatno poškodbo, nista imela svojega dne.
V 43. minuti je Krka povedla za 3, 26 proti 23. Na to je podobno kot v prvem polčasu sledilo 5 odličnih ormoških minut in še ena serija z rezultatom 4 proti 0 in prevzem vodstva z rezultatom 27 proti 26. Po golu Roka Žurana na uro so Dolenci izvedli hiter center in izid izenačili na 27. Sledila je slučitev Jana Irmana, rokometaša Krke, in domačini so imeli lepo priložnost, da si za igralcem več v polju ustvarijo izjemno izhodišče za zadnjih 10 minut tekme. Žal so sledile napake v Romožanov, katere so po vrvici kaznovali novomeščani. Slednjim je uspel celodelni izid s kar 9 proti 0 in prevzem vodstva s plus 8, 35 proti 27. Mreža Krke, kjer je blestel vratar Tomič, se ni zatresla kar 11 minut. In gostiteljem ni preostalo nič drugega, kot da so čestitali nasprotniku za zasluženo zmago. Seveda je bilo v domačem taboru čutiti ogromno razočaranje, pri gostih pa vse splošno euforijo ob zgodovinskem uspehu in uvrstitvi v veliki finale pokala Slovenije. Po tem porazu zagotovo ni lahko pri srcu, ampak roko na srce, Krka je bila danes boljši nasprotnik. Naša obramba pa kode ni bilo in tu mislim, da je padla odločitev o zmagovalcu. Ja, res je, Krka je definitivno bila danes boljša. Zasluženo se vrstila v finale, tako si rekel. Danes nam ni obramba štimala niti približno in mi brez dobre obrambe ne moremo premagati. Jaz mislim, da kar nobenega. Mene je zelo žal naših navijačev, ki so danes spet bili vrhunski, oziroma cela dvorana je bila vrhunska. Tega mi je najbolj žal, ampak nič. Kar je tu, jaz mislim, da razlika ni realna. Slab smo štartali v tekmo in mislim, da smo pol celo tekmo jih lovili, se nekako držali do zadnjih 10 minut. Tam so nas povedli 4-5, pol smo probali na hiter neki, ampak smo še bolj zabredli. Ne vem, kaj nareče. Moramo čim prej to pozabiti. Jutri je nov dan in jaz upam, da se bomo vsaj do neke mere odložili našim navijačem. Prav to najboljše zdravilo je to, da je jutri že nova tekma, da bo ta praktično že čez dobre pol ure, uro arhivirana. Jutri pa znova, borba za medalje. Pač, trikrat tretji tudi ni slabo. Definitivno. Jaz upam, da nam bo to ratalo, tako si rekel. Treba je to prespati, treba je to pozabiti. Vsaj za nekaj časa, če ne druga, vsaj za jutri. Jutri je nova tekma. Bomo videli, da bo pa zmago v tem drugem polfinalu. Treba se je prepraviti in oddelati dosti boljše kot danes. Grega Okleščen, odigrali ste fantastično tekmo in povsem zasluženo nadigrali Jeruzalemčke ter se uvrstili v zgodovinski finale. Kaj pa dol, načitali ste Ormožane v nulo. Ja, res je, pač prvi polčas smo že povedali za ene dobre tri gole. Pol smo probali zadržati to prednost, ampak so nas Ormožani ujeli, celo povedali za en gol. Pol na koncu smo uspeli zanačiti, drug polčas smo se zbrali, odigrali obrambo, kot bo treba. V napadu smo zabijali praktično vse, tako da smo, kot bi rekli, na koncu v zadnjih 15 minutah prelomili tekmo in služeno zmagali. Enostavno, v napadu ste igrali do potankosti, to ni kaj. Tudi po izključitvi Rašuta. Ampak tista, moje mnenje, je odločilna zadeva pa je vratarje. Vi ste imeli vratarja, Ormož ga ni imel. Ja, res je, ko so imeli izključenega Rašuta z rdečim kartonom, ne se to dodatno počgalo, začeli smo v obrambi bolj si pomagati. Tomič je imel res najverjeten dan, obrano je praktično, zadnjih 15 minut smo dobil 5 golov, ampak še to je pač, ko bila tekma odločena. Pri Ormožani pa pač golov nista imela dneva, tako da moram reči, da je tudi Ormož nas otehtala tekmo naše koristi. Kot pravi športniki, zagotovo v velikem finalu si ne želite igrati usporedne vloge? Ja, res, v finalu bomo pač šli na glavo. Ne bojimo se Celja oziroma Kopra, kdor bo se v tja uvrstil. Tako da v finalu, pravi, da se v finalu zmaguje, tako da bomo dali vse od sebe in to probali uresničiti. Pri domačih je Žuran dosegel 9. Čudič, Tinček Hebar in Gal Cirar so bili uspešni po 4-krat. Pri Krki je Jernej Papež dosegel 9. Prvo ime tekme Grega Okleščen dodal 8. David Didovič in Jaka Jakše sta bila uspešna po 5-krat. Jeruzalem Ormož, Krka Novo mesto 28 proti 37, polčas 17 proti 17. V drugem polfinalu so Celjani z izidom 29 proti 27, polčas 15 proti 13, premagali Koper in se uvrstili v nedeljski finale. Prvi strelec tekme je bil David Razgor z 8 goli.
S petimi goli sta se izkazala še zunanja igralca Pivovarjev Matic Grošelj na desnem zunanjem in Borut Mačkovšek na levem zunanjem. Pri Kopru so Aleks Vlah, Grega Krečič in Adam Bratković dosegli po 5 zadetkov. Tako Celjani ste suvereno na koncu, čeprav se mogoče tako ne kaže, premagali Koprčane. Komentar tekme. Ja, mi smo pričakovali eno tako težko tekmo. Kljub temu, da na koncu samo 2 gola razlike, smo skozi celo tekmo držali rezultat, bili v varni prednosti. Vedeli smo, da bo Koper poskušal presenetiti. Več kot 45 minut so igrali 7-6. Morda smo mi naredili malo zanimivo tekmo, ko nismo kaznovali praznega gola, nekaj zgrešenih strelov in jih skozi držali v igri, ampak na koncu je tudi to bilo dovolj. Jutri naskakujete pravično številko 7 zapored. Ni to en foh, kak si nekdo misli, pa čeprav gre za Celje. Seveda ni lahko. Sploh nekaj let nazaj, ko je bila, so bili ti finalni turniri še močnejši v zadnjih letih, kljub 6 zaporednih. Jutri seveda gremo izpolniti naš cilj izpred sezone, to je pokalna rubrika. Če me spomine vara, ne bo to prva tekma za tretje mesto Rbožalo in pa Koprčano v pokalu Slovenije? Ja, zdaj si me spomin dobu. Ne, glede na to, da si legenda koprskega kluba in da to traja vrsto let. Ja, mislim, da ni prvi dvoboj za tretje mesto. Kaj ne rečem, jaz mislim, da bo ena lepa predstava, oboji smo utrujeni, oboji smo danes odigrali eno težko tekmo. Mi bomo probali spet prikazati eno lepo predstavo, se čim več časa upirati domačinom. In pol na koncu smo videli, kdo bo zmagal. Ne? To je spet kot vprašanje, žreba hec upirati domači ekipi? Pa jaz mislim, da evo, če bi hoteli igrati finale, mislim, da bi mogli danes zmagati Celje. Celje ima dolgo klop, več kvalitetnih igralcev in edino tako mogoče bi lahko osvojili naslov. To nam žal ni uspelo, mi se zdaj borimo za to tretje mesto. Borba, čim več časa se upirati domačinom in to je najbolj pomembno. V malem finalu, ki je odločal o pokalnem bronu, sta se najprej v nedeljo pomerila poraženca po finalnih tekem. Da sta obe ekipi zelo razočarani po polfinalni porazi, je bilo opaziti že o prihodu v dvorano na nedeljsko tekmo. Obrono je odločala večja želja po zmagi in le to so si bolj želeli tako domači rokometaši, kot tudi njihovi navijači, ki so še enkrat več odlično navijali za ponos malega mesta Ormož. Za razliko od prve tekme so vinarji tokrat pričeli precej bolje. V golu je svoje delo odlično upravljal Tomislav Bale, ki bi spodobno predstavo proti Krki zagotovil Ormožanom nastop v finalu. Rezultat je bil poravnan do 9. minute, 4-4. Nato so gostitelji pričeli prevzemati igro v svoje roke, predvsem Rok Žuran in Gal Cirar, ki sta skupaj do odmora dosegla kar 12 zadetkov. Žuran 7, Cirar 5. V 17. minuti je prednost vinarjev znašala le gol, 10-9. Nato pa je sledilo izjemnih 10 minut čete trenerja Saše Prapotnika. V 27. minuti je dvorana v Ljutomeru pokala od navdušenja po odlični igri svojih varovancev. Prednost je narasla na neverjetnih plus 7, 17-10. Žal Jeruzalemu ni uspelo obdržati visokega nivoja igre v samem zaključku prvega polčasa in Primorci so dosegli 3 gole zapored in na odmor odšli s 4 goli zaostanka, 17-13. Igra Kopra je v drugem polčasu bila bistveno boljša kot v prvem delu in ekipa trenerja Vujoviča se je večkrat približala le na gol zaostanka. Zadnjič v 51. minuti, ko je zadel Grega Krečič za rezultat Jeruzalem 25, Koper 24. Sledile so znova fantastične minute borbenih Ormožanov, ki so na krilih glasnih navijačev ter v napadu nezaustavljivega Žurana dosegli 6 zadetkov, obenem pa dobili le enega. Prednost je narasla na neulovljivih plus 6, 31-25. In veliko veselje ob osvojitvi tretjega pokalnega brona se je lahko pričelo. Po včerajšnjem hudem porazu se je bilo težko zbrati, privrčevati z energijo, ampak danes smo videli en novi Ormož, pravi Ormož in pa medalje se veselimo bolj kot ne vem česa. Ja, res je, bilo se zelo, zelo težko pobrati po tistem porazu, ko smo vsi verjeli v to, da bomo v finalu, ampak
Žal smo zgubili, zgodila se nam je samo ena tekma v sezoni, da smo doma tako slabo odigrali in danes smo to popravili in upam, da so vsi navijači in vsi v Ormožu zadovoljni s tem. S to današnjo medaljo, s to današnjo zmago je ves trud čez celo sezono poplačan. Tako je, mislim, da smo to sezono obstali v lige, tretje mesto v pokalu, mislim, da to odličen rezultat za Ormož. Naslednjo sezono verjamem, da se ne želimo ustaviti na tem, ampak mogoče pokalni Final Four, seveda o pogodnem žrebu in pa končno ta liga za prvaka. Ja, drugo leto moramo narediti korak ali pa dva koraka naprej, da prijemo to ligo za prvaka in upam, da bomo to uspelo. Tretji Final Four pokala Slovenije, tretja bronasta kolajna, več kot zadovoljni. Pa kaj jaz vem, prvo misel danes po tekmi mi je bil en veliko žal za tisto včeraj, da nismo včeraj prikazali to energijo, ko smo danes, bi se mogoče drugače včeraj šlo, ampak kaj pa dol dečkom, zato, ker smo se znali pobrati, konec koncov podariti to bronasto medaljo publiki, ki nas je spremljala dva dni in mislim, da smo danes čisto zasluženo zmagali s Koprom. Ja, to je zanimivo. Če bi primerjali Jeruzalem, Ormož danes in včeraj, to je črno-belo. Ja, jaz mislim, da je to bilo vse v glavah. Želje so bile mogoče prevelike. Tisto veselje, ko se je izvlekla Krka, vse to je mogoče malo botrovalo temu. Ampak kaj ne rečem, bronasta medalja, dva dni praznika, rokometa v Prlekiji. Jaz mislim, da moramo biti zadovoljni. Zdaj, če me statistika ne vara, mogoče celo edini z vsemi tremi kolenami iz pokala Slovenije v ormoškem dresu v preteklosti in danes. Ja, ne vem, čist možno, ja. Jaz sem nepopisno vesel, da nam je uspel danes zmagati, predvsem za naše čudovite navijače, za fantastično publiko, ki je bila cel vikend res fenomenalna. Je mi fej žal za včerajšnji slab dan. Jaz mislim, da en od redkih, še ne celo edina slaba tekma na domačem terenu, ker Ljutomer je domači teren. Žal je to prišlo glih v nepravim času, ampak tako sem rekel, zelo sem vesel, da jim lahko, da smo jim danes podarili zmago in jaz mislim, da govorim kar v imenu vseh dečkov, če rečem, da je ta zmaga za naše navijače. Če bi zbiral pred Final Fourom drugo ali tretje mesto, bi izbral? Ja, drugo. Vse ne boljš biti drugi, čeprav je pa občutek čist drug, ne, ko zmagaš to malo finale, če zgubiš velikega, ampak jaz mislim, da bi se mi včeraj, če bi se vrstili naprej, veselili in za včeraj in za dan, pa še za naprej. Prvi mož tekme Žuran se je na koncu zaustavil pri kar 13 doseženih goli. Gal Cirar je dodal 6, Franu Vojović 5 in Miha Kavčič 4 zadetke. Pri Kopru 7 golov Aleksa Vlaha in 5 Grega Krečiča. Jeruzalem Ormož, Koper 32-28, polčas 17-13. V velikem finalu je Celje premagalo Krko 40-33, polčas 20-17 in tako usvojilo svojo 7. Zaporedno lovoriko v pokalnem tekmovanju, skupaj pa že 21. Branko, 7. lovorika za povrstjo je za vam. Pričakovano, favoriti ste bili, če mar ni tako lahko kot zgleda. Sigurno, vsi so nas postavili v vlogo absolutnega favorita, mi nekako, bom rekel, smo prišli sem odigrati rokomet, želeli smo dvigniti nivo naše igre v zadnjem času, tako da... To meni, ki bi lahko bil trener Ormoža, ker mi pijemo v sečinici vino. Tako jaz pijem. Se pravi, dober turnir, dobre tekme, rekel bom, dokaj kvaliteten rokomet, čestitke vsem štirim ekipam, čestitke Ormožu na današnji zmagi proti Kopru, mislim, da bo vsem zasluženo, čestitke Krki, ki je zasluženo odigrala finala, nažalost Ormoža, in pa seveda čestitke ekipi Celja, ki je bila v dveh dneh, po mojem mnenju, najboljša in prezentirala najboljši rokomet. Vem, da je še veliko manjkalo, kar sem si želel, ampak mislim, da iz dneva v dan je bolje in to me veseli. In čestitke moje ekipi, čestitke Florijanom in zahvala in pa seveda čestitke domačino, ki je organiziral dober turnir. V peklu Prekije ni bilo tako enostavno, kot na koncu zgleda. Res je, včeraj neverjetno težka tekma, danes še težja. Mi smo se borili do konca, na koncu nas je zmanjkalo zadnjih 10 minut. So bili Celjani boljši, mi smo tvegali brez golmana, mi se nam posrečilo in Celjani so zasluženo zmagali.
kaj pa dol za predstave v te dveh dneh, Krka si zasluži medaljo? Jaz mislim res, tako kot sem se prej pogovarjala, premagati Ormož v tej dvorani, to je nepozabno in ta zmaga mi je vedno ostala v spominu. Borut Mačkovšek je mrežo Krke zadel 7-krat, Gal Marguč 6-krat in Žiga Mlakar 5-krat. Pri Srebrni Krki je Jernej Papež bil uspešen 8-krat, Leon Rašo 6-krat. Vse ekipe so na koncu prejele kolajne. Koprčani za nehvaležno 4. mesto, Ormožani bronaste, Novomeščani srebrne in Celjani zlate. Medalje so delili Olga Karba, županja občine Ljutomer, Alojz Sok, župan občine Ormož in Franc Šulek, legenda ormoškega rokometnega kluba. Za najboljšega posameznika zaključnega turnirja Pokala Slovenije za sezono 2017-2018 so bili proglašeni Urban Lesjak, pivovarna Laško, Celje, najvratar. Rok Žuran, Jeruzalem Ormož z 22 goli, najstrelec. In Jernej Papež, Krka Novo mesto, najkoristnejši igralec turnirja. Vse 4 tekme tega vikenda so bile odigrane na visokem nivoju, kar gre za hvala vsem ekipam in tudi sodnikom, ki so na tem turnirju opravili odlično delo. Pravico na igrišču sta prvi dan delila Aljoša Žibret in Miren Teršek ter David Sok in Bojan Lah. Mali finale sta odsodila Dominik Majer in Boštjan Žitnik, velike finale pa Dejan Ivančič in Igor Ivančič. Še enkrat pa gre pohvala organizatorju za odlično izpeljano prireditev, katere ne bi bilo tudi brez pomoči sponzorjev, ki so Ormožu finančno pomagali pri izpeljavi enega večjih, če ne celo največjega projekta v zgodovini kluba. Med ostalimi dogajanji minule dni pa se bomo najprej ustavili v vprašanjih, pobudah in predlogih svetnikov na minuli seji občinskega sveta. Ta točka je ponavadi še najbolj zanimiva. Kar 6 vprašanj je županu zastavil Davorin Kovačec iz vrst stranke SMC. Prvo vprašanje se nanaša na vrtec v Podgorci, sprašujemo starši, kako je sedaj s tem projektom. Kot veste, smo v proračunu sprejeli sredstva za dokumentacijo ali pa samo za delno zasnovo. Sprašuje, kdo bo delal delno zasnovo in dokumentacijo, ker želijo nekateri sodelovati v tem snovanju projekta in podati mnenje glede bivalnih prostorov in tako dalje.
Gre za idejo oziroma, da se odpravijo napake, ki so bile narejene pri gradnji vrtca Ormož in pri gradnji vrtca Velika Nedelja. Vse me da veste, da so bili izvedeni vpisi vrtec. Dokoliko sem informiran, imamo premalo prostora v vrtcu Podgorci in tako Velike Nedelje. Zato sprašujem, kdaj bo narejena idejna zasnova in dokumentacija. Vse spravljeno dokumentacijo se lahko prejemo na razne razpise. Ker nekateri govorijo, da mladi odhajajo, zato jim dajmo prvo možnost, da mladi ostanejo z novim modernim vrtecem. Tako je lahko z dobro in kvalitetno skupo vrtci kot šolah prepričamo, da se stvarijo svoj dom v našem okolju. Drugo vprašanje se nanaša na športno dvorano v Ormožu, oziroma na prezide, ki se sedaj gradi. 7. aprila je bilo na KTV ponovitev utripa, v kateri je bil prispevek o športni dvorani Ormož in o problemu zamakanja. Ampak najprej me je zmotil posnetek ob podpisu pogodbe z podjetjem, ki ste gradili pridek k športni dvorani. Najbolj me zbodlo, ko ste obražovali vi župan, da se zdaj rokometni klub Ormož dobil iste pogoje, kot jih ima rokometni klub Velika Nedelja. Da ne govorim tedaj, kaj je govoril gospod Novak. Zanimivo, kakšni pogoji pa so to, da ste okinjali hišnika, čistilko v športni dvorani Velika Nedelja v podalskem času, da se ne priznajo hišniku ure, če mora peti dvorano nedeljo ali v pozdrečenih urah. Potem to pomeni, da bo sedaj isto v Ormožu. Sedaj pa na bistvu gradimo prizidek v vrednosti 1,3 milijone evrov. Zanima me, kdo na občini je ukazal, da se leto in pol pred gradbenimi deli popravi in obnovi parket. Povejte, koliko je to stalo. Sedaj pa, ko so gradbena dela, je parket kar lepo poškodovan. Tako da bo potreben ponovne obnove. Glede zatekanja vode dvorani, ki se ni zgodilo samo enkrat, ampak najmanj petkrat, ko sem bil jaz zraven. Kje je nadzornik del strani občine in zakaj ni posledoval ob tem zatekanju? Strani občine pa počasna reakcija na problem oziroma na začetek sploh niste reagirali. Zanimivo pa je to, da zatekanje ni bilo prvič. Kdo pa strani občine kot investitora nadzira delo in porabo denarnih in materialnih sredstev? Tretje vprašanje se nanaša na menjavo glavni vodovodne cevi VKS Velika Nedelja. Lansko leto so na občinski seji pojasnjevali, ko se vprašali vprašanje glede ceste Velika Nedelja Savci. Zanima me, kako daleč je ta projekt, ampak kdaj bodo dela stekla, ali so spet samo besede, da se lahko odgovorili na določeno vprašanje, gre se za menjavo vodovodnih cevi v Velikem Nedelju, ki ste rekli. Četrto vprašanje se nanaša na gradnjo kanalizacije Velika Nedelja proti Hendlu. Zakaj se dela ustavila? Že kar nekaj časa, ne delajo nič. Zanima me peto vprašanje, koliko misli zaneti kredit in zakaj. Zanima me, za koliko ste v tem mandatu najeli kreditov vsota. Šesto, ali v občini Ormož res nimamo domačih ljudi, domačega kadra za odgovorne položaje? Kje ste našli novega direktorja občinske uprave? Kdo so bili kandidati in po katerih kriterijih je bil novi direktor izbran? Hvala lepa. Ja, hvala lepa, to ste kar zdaj nanizali eno kup vprašanj. Jaz se opravičujem, meni so se očale danes polomle. Pa imam to tak malo improviziram, da lahko vidim. Torej, kot prvo vprašanje pravite zvezi z vrtcem v Podgorci. Ja, v proračunu za leto 2018 imamo planirano sredstvo v višini 7500 evrov, kar bo zadostovalo za idejno zasnovo. Do tega trenutka še idejne zasnove nismo pridobili, ker smo prek lokacijske informacije sploh ugotavljali, kako je z samo gradbeno parcelo okoli Podgorske šole in pa okoli vrtca. Tudi to je, ne, da se vse pač na začetku leta do aprila ne da. Imamo številne razpise, še letos vse to zahtevlja veliko časa, tako da se z vrtcem v Podgorce dejansko glede idejne zasnove, ki je v letošnjem letu planirano, do tega trenutka še nismo kaj dosti okvarjali. Zdaj, tu ste napisali, da se odpravijo napake, ki so bile narejene pri gradnji vrtca v Ormožu in pri gradnji vrtca v Veliki Nedelji. Jaz za neke velike napake ne vem. Seveda se povsod pojavljajo kakšne zadeve, ki jih je v garancijskem roku treba odpraviti, tako da tudi pri vrtcu v Ormož pa pri vrtcu v Veliki Nedelji se kaj takega pojavlja, ampak da bi to zdaj bile neke strašne napake, to daleč od tega. Drugo vprašanje, ki je bolj kompleksno, kar se tiče športne dvorane in pa prizidka.
Pravite, da vas je zmotil posnetek o podpisu pogodbe z podjetjem, o tem podjetju, kako potekajo javna naročila, smo že danes nekaj govorili. Jaz sem seveda takrat povedal, da bo tudi rokometni klub dobil svoje prostore v tem prizidku, tako kot jih ima klub pri Veliki Nedelji. Danes sem že tudi nekaj povedal, da je občina v stečajnem postopku to zadevo morala kupiti. Tukaj imam tudi pogodbo. Plačali smo za ta prizidek v izmeri 76 kvadratni metrov v prvem nadstropju 65.901 €. Torej, to je bila ena od zadev, kjer je zadeva bila pravzaprav inscenirano poslana v stečaj. Jaz se takrat nisem hotel ukvarjati z sodiščem, ker ta zadeva je takrat bila zrela za sodišče, ampak sem dejansko, bi rekel tak, kot župan, dobrovoljno rekel, pustimo preteklost, pa vidim, da je mogoče kdaj narobe, da sem se tako odločil. Seveda smo pred časom pobrusili parket v ormoški telovadnici. Zdaj je prišlo tako, kak ste prek medijev bili seznanjeni do manjšega izliva vode, meteorne vode v telovadnico. Pravite, kje je nadzornik, pravite tudi, da ste vsaj vi najmanj petkrat prisostvovali oziroma bili zraven, ko je tekla voda, zato ne vem. Glavnem, pri tem zadnjem izlivu, do katerega je prišlo, je mene o tem obvestil večer o 8:30 predsednik rokometnega kluba Ormož, to je gospod Martin Evar. Ve, da sem bil precej nevoljen, ker sem rekel, kje ste pa bili prej, da niste, da ste to o 8:30 sporočili, da v telovadnico zateka voda, no takoj sem se seveda odpravil v telovadnico, tam naša občinskega oziroma šolskega hišnika, ki je z tistim vozičkom, ki ga ima kot avtomat, ne, zabrisate, pobiral ob strane, ob steni, kjer je zatekalo vodo. Takoj sem poklical direktora podjetja VG5, zahteval, da pridejo pomagati in ob 9:30 po noči so dejansko tudi pripeljali ekipo treh ljudi, ki je potem celo noč pomagala preprečevati, da bi voda vtekala pod parket. Medtem, ko ste najbrž tudi vi spali, je tudi župan do 3:30 v jutro bil zraven in to isto pomagal delate. Torej, ni mi bilo vseeno, kaj se je zgodilo. Upam, da smo večji del škode uspeli preprečiti. Tisto, kar pa bo, pa je seveda tudi cenilna komisija za zavarovalnice prišla oceniti, in tisto bo seveda mogel izvajalec, to je VG5 na lastne stroške popraviti. Tak, da meni očitati, da nisem reagiral, je čutim malo kot žalitev. Jaz sem velikokrat bil na objektu, ko je bila večja verjetnost, da bi prišlo do zatekanja, ko so odstranili eno stran oken, pa še ni bil objekt dograjen. Nisem pa si predstavljal, da je prišlo do zatekanja, ko je na prizidek že nareta streha in je prišlo do tega, da niso naredili spoja med streho telovadnice in pa prizidkom. In je tam v tistem delu prišlo potem po steni dol do močenja v samo telovadnico. To isto je seveda videl tudi nadzornik, pa gospod Novak, ampak gledajte, bi rekel, neodgovorno ravnanje izvajalcev nas je pripeljalo. To se je dogajalo na Veliki četrtek večer, tako da sem tudi celotne velikonočne praznike dežural, pa potem še tudi v soboto, pa v nedeljo šel v telovadnico gledati, kaj se dogaja, ker je več čas, če se spomnite, čez praznike rosilo. Zdaj, tretje vprašanje, ki se nanaša na menjavo glavni vodovodni cevi v krajevni skupnosti Velika Nedelja, to je zelo obsežni odgovor. Gledajte, mi 2,5 leta smo pripravljali dokumentacijo, zato smo trebali pridobiti, tukaj mi je magister Rozman napisal, 615 razpolagalnih pravic, kar pomeni služnostni pogodb. Gre za približno 75 km cevovodov.
Vsa dokumentacija za izdajo gradbenega dovoljenja je bila vložena na upravno enoto, tam čakamo na izdajo gradbenega dovoljenja. Potem pa seveda na odobritev sredstev, kajti projektantska vrednost z davkom na dodano vrednost, ki si ga sicer občina lahko odbije, če pride do realizacije, je 22,564 milijona, se pravi 22,5 milijonov. Zdaj nam po sklepu razdelitve kohezijskih sredstev za statistično regijo Podravje, se pravi Maribor, pripada nekje 4 milijone 300. Ostalo pa seveda do 22 milijonov v tem trenutku ni zagotovljeno. Kako se bo ministerstvo odločalo glede teh projektov, ne vem. Vem pa to, da bo edino ormoško področje, se pravi občina Ormož, Sveti Tomaž in pa Središče ob Dravi bodo imele koncem tega leta gradbeno dovoljenje. Druga občina tega niso delale, mi smo v to šli, kajti planirali smo, da bi lahko ta projekt bil kot eden od kohezijskih projektov v tej finančni perspektivi. Veliko je seveda tudi odvisno od bližnjih se volitev, ali bo občina Ormož imela svojega predstavnika v parlamentu ali pa ne. Tam se marsičem o tem odloča, to mi lahko verjamete. Toliko sem bil tam, da to vem, kako grejo te zadeve. In mislim, da tu je nekateri v tej dvorani sedite, ki te imeli priliko pomagati ta projekt, potiskate skozi vsa sita in rešeta, ki jih je veliko. Če bi nam to uspelo, potem bi nam seveda uspelo zelo, zelo veliko. Kako poteka ta cevovod in kje vse, vam zdaj tega ne bom čital, ker je tega preveč. Vprašanje glede nadaljevanje kanalizacije proti Hajdlu, tukaj so krajevne komunalno podjetje odgovorilo, da so danes v ponedeljek 16.4. začeli z nadaljevanjem del. Da so čakali, da se je malo vreme uredilo, da se je teren odsedil in da je danes 16.4. je pa res mogoče bilo kaj prej začeli februara pa marca, pa se kaj dosti ne bi dalo tam delati. Potem glede kredita, glede kredita je danes že bilo govora, gospod Čerot je povedal, po veljavnem proračunu za leto 2018 znaša planirana zadolžitev, planirana, 3 milijone 450 tisoč evrov. Glede na to, da te sredstev še ne rabimo, pa da vse investicije ne bodo šle v izvedbo in tak naprej, bodo to, koliko kredita bomo mogli vzeti znano konec leta. Sigurno ne toliko, kot je proračunu za leto 2018 planirano. Trenutno poteka priprava rebalansa proračuna za letošnje leto. Načrtujemo, da bi rebalans imeli pred občinskim svetniki v konce maja. Potem pa še zadnje vprašanje, o katerem smo danes govorili, ali v občini Ormož še res nimamo domačih ljudi, domačega kadra. Ja, nišče od vas, ki sedite v tej dvorani, se za nobeno od te funkcije ni prijavil. Tako da, kaj ne jaz rečem na to? Niti gospod Ivanoša se ni prijavil, ne? Ja, ne. Ja. Zdaj, kar se tiče izbora direktorja občinske uprave, tu zraven so postavljene kriterije, po katerih je izmed treh prijavljene, eden je zadnji hip odpovedal in sta dva prišla na razgovor. Na razgovoru sta poleg mene sedela tudi oba podžupana. Oba podžupana sta tudi skladu z tem merili, ki so bila pripravljena, lahko odgovore točkovala in točkovanje je pač bilo takšno, da je izbrani kandidat dobil več točk kot kandidatka, ki ni bila izbrana. Svetnika doktorja Simona Kolmaniča pa je zanimalo, kako je s postavitvijo do prsnega kipa vinogradniku in vinarju Stanku Čurinu, ki bi ga na predlog društva Forum naj postavili v aleji pomembnih občanov pred gradom.
Podrobnosti boste lahko izvedeli v prihodnji oddaji. Več seje pripravljamo v prihodnjih oddajah. Kolikor si seveda seje še niste ogledali v celoti, saj je objavljena na spletnem portalu kabelske televizije Ormož. V nadaljevanju pa med gasilce oziroma aktiviste civilne zaščite, ki so minulo nedeljo pripravili veliko vajo z naslovom Masovna nesreča v prometu. Pri vožnji po klancu navzdol je voznik avtobusa zaradi okvare zavor izgubil nadzor nad vozilom in zapeljal s cestišča. Avtobus je zdrsnil v prepad v gozdu in se pri tem večkrat prevrnil. Ustavil se je prevrnjen na desni bok približno 30 metrov nižje od mesta zdrsa. Na avtobusu je bilo 40 potnikov in voznik. Od tega je 10 oseb bilo nepoškodovanih, 15 lažje telesno poškodovanih, 10 je bilo huje telesno poškodovanih, 4 so imeli posebno hude telesne poškodbe, 2 pa nista kazala znakov življenja. Takšen je bil na srečo le scenarij velike vaje, ki jo je štab civilne zaščite Ormož organiziral v sodelovanju z Gasilsko zvezo in nujno medicinsko pomočjo zdravstvenega doma Ormož. Vajo so naslovili Masovna nesreča v prometu in je v nedeljo dopoldne potekala v gozdu ob krajevni cesti Vinski vrh Miklavž pri Ormožu. Ja, civilna zaščita, Gasilska zveza Ormož in gasilci smo nekako to vajo tudi predvidevali v načrt civilne zaščite občine Ormož, tako da je praktično pobuda bila na strani gasilcev, na strani Gasilske zveze in civilna zaščita nekako kot vrhovni organ je to vajo tudi potrdila in danes v vaji sodeluje in danes tudi vidimo, kakšno imamo opremo, kako imamo pripravljene gasilce in dejansko tudi sam kot poveljnik nisem vedel za lokacijo, kjer bo in zato smo tudi nekako za vse naredili nekako presenečenje. Ja, smo kar iskali, ampak nesreče se dogajajo povsod, ne? Tako da treba biti pripravljeni. Ja, v načrtovanju vaje smo sigurno poskušali tako, da ne bi bilo vse naprej zrežirano, ampak da je pač presenečenje za gasilce, za člane štaba civilne zaščite, za občino Ormož, povabili smo seveda tudi župana in tako da smo potem, sem prepričan, da vaja nekako kvalitetno in uspešno teče. No, vseeno je civilna zaščita bila priča oziroma je pomagala, intervenirala v mnogih nesrečah, že tudi naravnih, ne? Kako pa vi ocenjujete, ste dobro opremljeni oziroma so gasilci dobro opremljeni? Mislim, da ja, da se redno skrbi za, dejansko za materialno-tehnična sredstva, tako civilne zaščite, tako gasilce, gasilske zveze in to opremo je potrebno pač občasno tudi preizkusiti. Vidimo pa, da smo imeli tudi od poplav, tudi do naravnih nesreč in v takih trenutkih se pač ta oprema mora in osebje praktično sprobati. Ja, to je sedaj, se pravi vaja. Vse, ki so pristojne v takšne in podobne zadeva, se pravi ob neki nesreči posredovati. Preverja se seveda usposobljenost, predvsem opreme, potem bi rekel neka oblika sodelovanja med vsemi udeležence. To je neke vrste pač priprava na tak dogodek. Vprašanje pa je, če bi prišlo do večjega dogodka, škodnega, kakega potresa ali pa podobnega, kako bi se vsi skupaj v takšnih razmerah odzvali, to je pa potem malo drugače. V resničnem življenju, ne? Resnično. Na vsakem primeru pa se zdi, da so gasilci v naši občini zelo dobro opremljeni. Jaz mislim, da se predvsem to preverja, kakšno je opremo, v kakšnem stanju in da kar se tega tiče za posredovanje ob različne ujma, požare in pa podobnem tudi take vrste nesreče bi do nje prišlo, da so zelo dobro opremljene in da pravzaprav to opremo tudi dobro posodabljajo. Nekako pač uspemo še v tem trenutku zagotavljati finančne vire za to opremo. Namen vaje je bil ugotoviti potek sodelovanja med gasilci in ekipo nujne medicinske pomoči ter drugih služb. Prav tako pa so preverili opremo, ki je bila nabavljena v preteklih letih iz sredstev za nabavo opreme. Dejansko gre za standardne taktične postopke in
bom rekel, intervencija bi potekala v realnem okolju identično kot danes. Namen tega pa je, da naše sile preizkusimo in da ugotovimo, če imamo še kakšno pomanjkljivost, da potem lahko tudi na osnovi teh izkušenj v primeru resne take nesreče pravilno oziroma boljše ukrepamo. In koliko vas je danes zraven? Ja, v tem trenutku še intervencija poteka, aktivirajo se vse gasilska društva z gasilske zveze Ormož, prav tako pa smo že aktivirali prostovoljno gasilsko društvo z središčem Drave. Tudi civilna zaščita je zraven in seveda zdravstveni dom Ormož. V intervenciji sta že vključena policija, policijska postava Ormož, se pravi so policisti prisotni in pa nujna medicinska pomoč zdravstvenega doma Ormož. Prav tako pa smo tudi kot pomoč aktivirali prikolico z civilne zaščite Ormož, kateri imamo opremo ravno za take primere. Vodja vaje je bil poveljnik Gasilske zveze Ormož Tonče Klisjak, ki je vajo razdelil na 4 sklope in sproti po potrebi aktiviral določene gasilske enote in ostale službe. V času intervencije ni imel časa za pogovor, dejal pa je, da analiza vaje še sledi. Takrat bodo znani tudi zaključki oziroma dokončna ocena uspešnosti vaje. Vaja pa bo služila tudi kot diplomska naloga študentki Manji Kosi, študentki na Fakulteti za zdravstvene vede v Novem mestu. Mi za to vajo hočemo ugotoviti, koliko imajo znanja o masovni nesreči, koliko so usposobljeni, če so pripravljeni na njo, če se slučajno zgodi v naših krajih. Tako da upamo, da bo uspela. No, kaj je torej bistvo? Kaj bo bistvo vaše diplomske naloge? To, kako so usposobljeni ali kako je treba intervenirati? Bistvo je naloga moje diplomske naloge oziroma vaje, da ugotovimo, kakva komunikacija med službami, če je uspešna, če jim bo uspelo vse po nesrečem se rešiti, tako treba jim pripraviti vse za uspešno intervencijo. Skupaj je v vaji sodelovalo 120 ljudi. Vseh, ki jim je veliko do tega, da so za takšne in podobne dogodke v resnici čim bolje pripravljeni. V Ormožu imamo odslej grajski kino. Otvoritev je bila v torek skupaj z odprtjem razstave Kino je vedno dobra ideja. V prvem nadstropju Ormoškega gradu imamo odslej stari kino, ki je opremljen z dvema delujočima kinoprojektorjema iz leta 1954. Pri čemer enega od njiju poganja oglje, kar je edinstven primerek na slovenskem. Na pobudo občine Ormož je grajsko kino dvorano uredila Ormoška enota pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož v sodelovanju s Centrom interesnih dejavnosti Ptuj, s Ptujskim zgodovinskim arhivom in mestnim kinom Ptuj. Mi smo v bistvu v zadnjem času ugotavljali, da stare kinematografe, ki so se nahajali v kulturno-prosvetnih dvoranah v naših krajevnih skupnostih, nekako izginjajo. Seveda nam je bilo žal te tehnične dediščine, zato smo se v sodelovanju z občino Ormož in gospodom županom nekako odločili, da del te dediščine tudi ohranimo. Zato smo začeli tudi nekako te predmete zbirati in v bistvu z gospodom Haložanom smo potem prišli na idejo, da v Ormoškem gradu postavimo ta stari kino, ki bo v bistvu namenjen tudi temu, da bo živ, torej da si bomo lahko tudi ogledali filme na trak. Kaj pa vse prinaša razstava? Vidimo, da so kinoprojektorji. Ja, v bistvu sta zadaj dva stara kinoprojektorja iz leta 1954. Eden izmed njiju deluje na oglje in je sicer to edinstven kinoprojektor na slovenskem, torej edini ohranjen takšne vrste, je tudi delujoč, torej tudi deluje. Potem smo tukaj razstavili tudi nekaj teh tudi projektorjev in pa kamero, potem nekaj teh pripomočkov. V sodelovanju z zgodovinskim arhivom na Ptuju pa smo postavili tudi razstavo, Kino je dobra ideja, torej razstava ob 120-letnici ptujskega kina in sicer je to del razstave, ki na splošno tudi prikazuje razvoj kinematografije na slovenskem. Odprtje grajskega kina je pospremila tudi razstava z naslovom Kino je vedno dobra ideja, ki na ogled prinaša zanimiv pregled spodnje podravske kinozgodovine,
kjer je med drugim predstavljena tudi zelo uspešna filmska igralka nemškega filma sredi 30. let 20. stoletja, leta 1913 v Moškancih rojena Angela Zalokar. Zbrane na odprtju je najprej pozdravila Nevenka Korpič, vodja Ormoške enote Muzeja Ptuj Ormož. Potem pa je zbrane pozdravil tudi direktor Muzeja Ptuj Ormož, dr. Aleksander Lorenčič. O zgodovini kina v Ormožu pa je nakratko spregovorila direktorica Ptujskega zgodovinskega arhiva Katja Zupanič, ki je med drugim povedala, da je prvi kino v Ormožu deloval od decembra leta 1922. Dovoljenje zanj pa si je uspel pridobiti August Krojc, ključavničarski mojster, ki je svojo dejavnost poimenoval Edison Ton Kino Ormož. V času druge svetovne vojne je dejavnost zamrla, a so kino v Ormožu spet ustanovili leta 1947 kot mestni kino, ki je delovalo na mestnem trgu 4. Naloge glavnega kinooperaterja pa je takrat opravljal Franc Pučko. Spregovoril je tudi župan Alojz Sok, ki je pojasnil, da so na idejo o tovrstnem starem kinu prišli potem, ko je občina obnavljala Doma kulture v Veliki Nedelji in v Ormožu. Delujoče kinoprojektor je pa spravila na varno. Grajski kino pa je opremljen tudi z 49 starinskimi stoli, ki so jih našli še v Gorišnici, in starimi lustri iz šole na Humu. Za otvoritveno projekcijo so izbrali film Svet na Kajžarju, četrti film, ki je bil posnet na slovenskem. Nastal je v režiji Franca Štiglica, po istoimenski povesti Ivana Potrča, in prikazuje povojno dogajanje v Halozah skozi dramo o viničarju Vračku ter drugih prebivalcih Haloz. Da vse skupaj deluje, kot je treba, je na pomoč priskočil Jože Haložan, znan štajerski kinooperater, ki je včasih bil tudi potujoči kinooperater. Sploh pa ga je ta tehnika zanimala že od otroštva. Kar se tiče tehnike, je danes vse skupaj veliko preprostejše, pravi. Je, dosti lažje je, druga tehnika je. Samo, jaz sem pač navajen bil na filmski trak in meni filmski trak leži. To je to. S tem, da smo tudi dosti servise delali. Mi smo zelo dosti servisov tudi naredili na kinoprojektora. Mi smo bili tudi dole na tem koncu edina, ki smo res zelo dosti naredili. Ampak bila je velika falšija. Najbolj recimo so bili jezni, da niso šli tja v kino, ampak da sem jaz prišel na šolo. Profitirala je šola, ker ni rabila avtobusa plačati. Pri ormoškem grajskem kinu pa ne gre samo za nostalgijo, pač pa tudi za bogato dediščino več iskrenih projektorjev, je še dodal Haložan in pojasnil, da enega izmed ohranjenih kinoprojektorjev poganja oglje, ki se je uporabljalo vse do uvedbe kinožarnic, kar je neprecenljiva tehnična dediščina. Grajski kino bo stalna razstava v gradu, a se bo v njem tudi še marsikaj dogajalo. Mi smo si nekako zamislili, da bi to bil živi kino. Sicer bomo ta kino tudi pokazali obiskovalcem ob ogledu našega muzeja. Imamo pa v načrtu, da bi vsak mesec pripravili kakšno predstavo, kakšno matinejo, si iz Filmskega arhiva Slovenije izposodili kakšen črno-beli seveda film na traku in ga tudi predvajali. Mi vemo, da imamo tudi stari film v Ormožu iz leta 35, ki pa bo zmeraj tukaj na razpolago, tako da bomo lahko v vsakem trenutku ta film tudi predstavljali. Seveda pa tudi upam, da bomo lahko kakšno prireditev izpeljali v sodelovanju z vašo kabelsko televizijo. Vseh 49 sedežev v grajskem kinu je tokrat bilo zasedenih. Prisotni so bili starejši občani, ki jim je malo nostalgije dobro delo. V Podgorcih je pred kratkim potekala Sveta Birma, s katero se je v veri utrdilo 34 birmank in birmancev. Birmo je opravil škof Marjan Turnšek. Thank you.
Birma je povsod velik dogodek, ki ga seveda tudi mi nismo prezrli. Letos smo zraven bili v župniji svetega Lenarta v Podgorcih. Dan, ko je župniji sveta Birma, je še vedno eden najbolj slovesnih dni v življenju župnije in vernikov, ki se veselijo potrditve novih odraslih kristjanov, obiska škofa ali njegovega zastopnika in zakramenta prihoda svetega duha, ki daje moč, novogorečnost, modrost in navdihe tistim, ki ga z odprtim srcem kličejo in pričakujejo. Birmansko bogoslužje in obred svete Birme je opravil upokojeni škof Mariborske župnije Marjan Turnšek, o prisotnosti domačih župnikov Draga Avsenaka, Jožeta Šipuša in Janeza Muhoriča ter Albina Žnidariča. Zato danes naprej ste tudi vi, dragi Birmanci in Birmanke, odgovorni za življenje v župniji. Dodaj ste ga bili bolj deležni, od Birma naprej ste pa tudi poslani, da to življenje soustvarjate. Ne da prepuščate drugim, ampak da se aktivno vključite v življenje župnije. Vsak si mora najti eno mesto v župniji. Ali v pevskem zboru, ali med ministranti, ali med tistimi, ki čistijo cerkev. Skratka, vsak mora začutiti, da je župnija njegov dom in da je odgovoren za to, tako kakor je odgovoren za družino in dom. Dragi Birmanci in Birmanke, želim vam res iskreno to, da ne bi nikoli v življenju ne čutili več želje po Bogu. Kadar pa bi slučajno se pojavljala ta bolezen, da ne čutiš potrebe po Bogu, takrat pa hitro odreagirajte in poskušajte to željo ponovno prebuditi. Naj vas spremlja Božji blagoslov, vas, vaše družine in celotno župnijo in naj vas Sveti Duh usmirja, vodi v vašem življenju še naprej. Z Marjan, Kiljan. Prej mi potrditev, dar svetega duha. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Niko. Če vsak naj sam bude. Sve se vas vaj. Niko, prej mi potrditev, dar svetega duha. Mir s teboj. Čez 30 Birmancev v Podgorcih doživelo po krstu in prvem svetem obhajilu svoj tretji sveti zakrament, ki jih krščanstvo imenuje zakramenti uvajanja.
Sveti zakrament je v krščanstvu sveto znamenje, ki ga je postavil Jezus Kristus, da nas posvečuje. Zakramenti se imenujejo tudi svete skrivnosti. Po njih, kot piše vera, nam Jezus nudi pomoč, ki jo imenujemo Božja milost. Vsekakor pa je birma za vsakogar izreden dogodek, ki v spomino ostane za vse življenje. Moški pevski zbor Dobrava praznuje 25 let delovanja. Jubilejni koncert so pripravili pred kratkim in ga naslovili enostavno Večer zborovske pesmi. Pripravili so pester program in v goste povabili še tri zbore in glasbeno skupino. Začetek kulturno-športnega društva Dobrava predstavlja leto 1993, ko si je nekaj Dobravčanov reklo, da bi skupaj zapeli. Kmalo se je skupini pridružilo še 12 moških iz okolice in nastal je moški pevski zbor Dobrava. Tako združeni in pojoči pa so se prebili tudi skozi dolgih 25 let, ki so jim prinesla veliko izkušenj in nešteto nastopov. Tako doma kot drugod po Sloveniji in tudi v tujini. Na svoj jubilejni koncert, ki so ga naslovili Večer zborovske pesmi, so povabili tudi ženski pevski zbor Okarina, ženski pevski zbor Tisa, glasbeno skupino Septima ter komorni zbor Glasis iz Markovcev. Thank you.
Svoj nastop so jubilanti zaključili s skupno pesmijo Honga Pai, kjer so zapeli skupaj s okarinami, tisami in z glasbeno skupino Septima. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi na Ptujski cesti 8 v Ormožu. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi vas v svoj modni atelje vabi vsak dan med 8 in 16 uro ali po dogovoru na telefonske številki 041 317 339. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino, v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili druge. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro.
Sem Tim Gajser, sem član AMZS. Kaj pa vi? Ker si car, naj ti bo za varnost mar. Izbira je tvoja. Se vidimo na Vranskem. AMZS, pravi prijatelj. Kar nekaj takšnih in podobnih prireditev vse naokrog nas je popeljalo v letošnjo pomlad. Tako da vas našo družbo vabimo tudi prihodnji teden. Sicer pa vsak dan pripravimo kaj novega. Vse dobro vam želimo in prijetne praznične dni. Srečno!